Dolazi vi mate lupčke pa lubice? Aha, kamaš? Danes pride, aha, zdaj se še ureja. Koliko si ti star, si rekel? 6 boš, kmalo pa greš v šolo, ne? Počakat še moraš si, že 6 pa še moraš počakat. Ja, bi bilo fajn še par let počakat z gunco, ja. Gremo mi za eno tako, mi se imamo radi, dragi moji, zato, ker radi se moramo imeti. Hahajček, prosim, zdaj ti tukaj spet jih poveži. Viš, ko so se razkropili, mi se imamo radi. Pol pride pa ena taka lepa igrica še, da jih za roke se primte, ja, en tak velik krog bomo tukaj naredili. Tako, da se bo videlo do Italije, do Avstrije in tako dalje, skratka, tudi do Amerike. Ja, tudi do Londona, kjer so olimpijske igre, tudi do ljudskega vrta danes. Opa, kar primte se, ja, super. Se držite za roke? Zato, ker zdaj bo ena taka ta lepa, zdaj pa lahko pogledate tistega, katera, recimo tisto pogledaš, katera ti je všeč, ali pa tistega, ki je tebi všeč, tako naskrivaj, ja, o, no, tako. Mi se imamo rad. Kaj boš ti? Aha, sem malo nekaj se bo zgodilo, nekam poleti, aha, nekaj bo naredil, mislim, da gre do enega atija, ampak bi se zmotila, če bi šel do atija, on gre po mamico, ja, ponavadi se to zgodi tako. Tudi ponavadi ga ne kregajo, aha, ja, gospa pa liže sladoletne, ne vem, če se to primerno je, ne, se ni važno. Mi se imamo radi, dragi moji, opa. Mal migete, ja. Mi se imamo radi, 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 mi se imamo radi, gremo v krog, radi, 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 mi se imamo radi, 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 mi se imamo radi, radi, prav za res. To more slikati, a zdaj pride pa slikati, da bo to res. Še se ne bi imeli, radi, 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 zakaj se ne bi imeli, radi, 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 zakaj se ne bi imeli, radi, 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 zakaj se ne bi imeli, radi, prav za res. Saj smo sami mladi, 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 saj smo sami mladi, mladi prav zares. Ti se kaj to otrok drži bolj. Še se bomo imeli, gremo radi, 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 še se bomo imeli, radi, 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 še se bomo imeli, radi, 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 še se bomo imeli, radi prav zares. Klovne imamo radi, dajte na plas. Lepa hvala, ja. Ampak, ja, ja, pogledajte, ja. Rože pa nima, ne, rože nima, da bi. Kaj bi pa zdaj? Aha, ljubčka, enega ljubčka. Jezus Marija, ja. A je to bilo dokumentirano, fotografirano? Zdaj pa gledata mali, ja. Ne, se ne bo on odpeljal mamice, ampak to je bil sam šov, ja.